Ne rabim, da snema, tle imamo full kamer. No. Ja. Se boš dobo posnetke. Tri otroke imata, od tega je najmlajši se zelo mačken. Yeah. Ni tako mačkan, kot tvoj mačkan. Ja, dobro, ne more biti, moj je en teden. Ja. Koliko je spita vidva? Zdaj je trenutno zelo malo, Jani, spi skos v redu. A je? Au. Ne, smo navajeni. Kdaj mislite, da se bojo te stvari pač nehale? Ko bo najstarejši prišel v puberteto, verjetno ne bo dolg trajal, da bo rekel foter. Veš, kaj ti spoh ni skul. Mislim, da se nekako prihaja v to obdobje, ki imam tako. Pa ne vem, če je taj sploh imel njega, kdaj za kul. Zdaj, če prav razumem, sta vidva zaročena. Že 4 leta. Večkrat. Že 4 leta. Ampak zdaj so fotke prišle ven. Kdaj je veliki dan? Naslednje leto, tukaj organizator, ne vem jaz točnega datuma. 9.9.2019 ali pa 19.9.2019 pač morajo biti devetke, tako da bomo videli, kaj imamo Fredu. Zakaj imamo devetke? Zato, ker ne jo devetke zaznamujejo. Jaz ima 9. januarja, jaz sem dan, on ima 9. februarja, v 9. mesecu sva se spoznala. Pa v 9. mesecu si rodila. Tako. Priporočam ogled današnje predstave Moški so z Marsa, ženske so z Venere na Kongresnem trgu bo ob 8. zvečer. Če objavite na vajini Facebook strani, vama ni treba poslati SMS-a na 1919, bom jaz poslal, aj prav. Bo. A sta že gledala? Jaz sem jo gledala, že dvakrat. Že dvakrat? Wow. Ja. Čakaj, zakaj pa on ni gledal? Zato, ker še nisem bila skupaj takrat. Ne, veš zakaj, to je zato, ker pač pri nama je tako, da ona hodi v krog, jaz imam pa otroke. Tako je danes večer, jaz bi z veseljem šel Denis na tvojo predstavo, ampak si ona vzela večer zase in gre v kino pač, tukaj to je bolj pomembno, kot Denisova predstava. Vidiš, da zato vlogamo in imam jaz Instagram. Glede na to, koliko dobro se razume, ta mislim, da nima takaj dosti friendov. Pošli SMS Pomagam 1 ali Pomagam 5 na 1919 tudi ti. 28-urni dobrodelni maraton. Pomoči potrebni vam bodo hvaležni. DM in Radio 1.